Я не говорю, я сей, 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 Ne, veš, pa tudi vse, ki ga imamo danes, pa res. Jaz vem, da bomo imeli vse mehin. Ampak ni potrebe, ne da bi mehin bilo varko, pa tako, ne da bi še nekaj pošlo. No pa zelo malo zopet, si zelo malo. Ma že poješ. Čaj ima mama tam ne? Ja, skrbi za me, ne? Ja, nekdo mora, ne, skrbeti za te. Ne skrbi. Ti moš to vse za dobro vzeti. Sej, se trudim. Vse. Pred novoletno zabavo starši in so imeli tam eno moment in je ena tista... Kove so prišli, škupan kove. Niso ne zamudili. Kjer ga imate pa tu? Minka, kje sem sedem? Kršice! Čekaj pa je to? Tvoj? Če? Od Borisove punce, no? Aha! O, Zara! Ja živijo. Ja živijo. Ja živijo. Lejte, te tudi eno pojedla. No, pejt, no. Daj, Jaša. Ja. Jaša, daj pa ponudni piškotka, ne? Jaša, ne, da mi čekaj sprostila. Ne. Da se malo posladka. Zakaj? Seveda, no. Veš, koliko so dobri, ni kar vzem. Veš, koliko so sladki? Zala, to ti bo poježil. Ne, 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 Mormoladu so najbolj, ja že zdaj jo vpiti. Kostar, ne počeske tako mogla. Ja, pa zdaj smo se vrti. Ne, gremo ti kolka pa notra, ne može. Ja, ker blakre. Ja, ne, ne. Stolje. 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 Oče naš, ki se nebe si pošteno volil tvoje ime, tudi gnan tvoje kraljestvo, zgori se tvoja volja, kako v nebe si tako na zemlji. Zdravo Marija, milosti polna gospodja s teboj, blagoslovljena si med nami in blagoslovljen je sva tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrti umiramo. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kako je bilo začetku, tako da se zemlji umiramo. O Marija, sladka devica in ljubljena mati naša, pojdi torej v imenu Božjem, z Bogom srečno hodi. Naj ti da, ljubi oče nebeški, dobre in usmiljeni ljudi, ki te bodo z veseljem vzeli po streho, te lepo častili in pobožno molili tvojega sina Jezusa. Marija, preden odideš, blagoslovi nas in našo hišo, usmili pa se tudi naših rajnih in vseh tistih, ki smo jih spremili iz te hiše na pokopališče. Prosi zanje prisedež v svete milosti, naj uživajo večni mir in pokoj in naj jim sveti večna luč. Kakor se ti danes poslavljaš od naše hiše, bomo tudi mi nekoč do sile vzeli slovo in šli v večnost. Takrat Marija ne pozabi, da si na poti v Betlehem prenočila pri nas in nam pridi z Jezusom na sproti. Pojdi torej in prinesi obilo nebeških darov še v druge hiše. Daj nam svoj materinski blagoslov, našim dušam pa izprosi sveti raj. Amen. S Bogom nas Marija pravi, s Bogom ljubo nas pozdravi, ki se me ljubili lepo me časti. Za
Čakajo. Kaj? Čakajo. Saj eden čaka, sigurno. Dolg svet je. Rekla Marija je prva. Ja. Ni tako. Rekla sem pravilo pravi. Aha. Zelo lepo, ja. Glej! Aha. Ja. Evo. Ja.
Začetek milijona. Anita. Ne, pač srečo prinaša, ne zaradi drugega. Aha. 500 evrov prelejeno v bombo. Ko bom videl tole, tole bom mal. Ja, ist voll weg, wenn ich. Rusla. Zdaj, malo se dol zrušil, malo je plaz bil. Ja, vidite. No, tu pa kar fajn klanc, ja? A ja? Kako pa je to od vas? Kilometra pa pol, dva. Tanke so pa štimane. Ja. Ja, ja.
pa kakšne druge hiše. No, je več kaj zdaj zapanjali, ja? Dobar je ta
kraj in še predober je za vas. Glej, grešniki, poglej ti, grešnica, kaj storila si, kaj storila sta oba, vidva Jezusa nemila, vsake duri zaklenila. Jo, kaj grešnik ti, glej, Jezus, če beži, hud mraz trpi na goli slamici. O, ta hudoben grih, kaj storiš, ki Božje dite tak moriš. Makar ne prejle. Zdaj bom Hvala. Verujem v Boga Očeta, vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, in Jezusa Kristusa, Sina njegovega imena, Gospoda našega, ki je bil sprožet od Svetega Duha, rojen iz Marije Device, tako kot Pontijem Pilatom, ki je bil na Golgoti pravoslavljen, šel je kot Pilatov Italijana na Golgoti stal, šel je nebesa, sredi nebesnici Otači, tam vsemogočnega, od onda bo prišel svoj živine in mrtve. Verujem v Svetega Duha, Sveto katoliško cerkev, očetstvo svetnikov, odpuščanje grehov, naše vstajenje in večno življenje. Amen. Oče naš, ki si v nebesih posvečeno vodi Tvoje ime, prijeti nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš dani kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v sušnjavo, da ne grešiš nas od sebe. Zdravo Marija, mi vas upajno, Gospodje, s Tvoje blagoslovena si među nami i blagoslovena je sad Tvojega telesa, Jezus, ki si ga divica od Svetega Duha spočela. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrti. Zdravo Marija, mi među nami i blagoslovena je sad Tvojega telesa, Jezus, ki si ga divica od Svetega Duha spočela. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrti. Zdrav Marija, milosti pona Gospoda s teboj, blagoslovena si med ženami, blagoslovena je sad Tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica rodila. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni ujame. Zdrav Marija, milosti pona Gospoda s teboj, blagoslovena si med ženami, blagoslovena je sad Tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica rodila. In obeli nas skušnjavo, temveč reči nas sodega.
Zdrava Marija, milosti polna, Gospodje s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je vsa tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica v templju darovala. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj na naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je vsa tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica v templju darovala. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Amen. Marija, milosti polna, Gospodje s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljena Gospodje s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je vsa tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica v templju darovala. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospodje s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je vsa tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica v templju našla. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj na naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospodje s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je vsa tvojega telesa, Jezus, Bog vseh milovernih dušovica. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj na naši smrtni uri. Amen. Gospodu, smili se. Kristusu, smili se. Kristusu, smili se. Gospodu, smili se. Oh,
Lahko se zame, da jaz se da. Lahko, če bi rečel, to vzel. Mama je pekla. A ja sem tale, tale. Ker dva ti ja še prid. Mami, no. Vin. Ne. Tu le ne. Mama. Boš svoj. Zdaj, ampak tukaj je pekna, kako je to.